Zdaj bomo pogledali, kaj vse pri penečih se vinih gledamo in ocenjujemo. Tak kozarec, kot je flut ali pa tulipa, je idealen, da lahko pogledamo, kakšni so mehurčki. Čim je vino boljše kvalitete? To pomeni, da je dalj časa bilo ležalo, zorelo in je tekočina ali vino je bilo v kontaktu z kvasovkami. Mehurčki bojo poplesavali proti površini, ki bojo delali zvezdico, krožek, pa čist mal pene. Ko gledamo, obvezno, normalno, da se naredi pena v kozarcu, ampak to ne more ostati kot pivska pena. Približno pri mladih vinih, svežih, to bo trajalo enih 5-10 sekund. Čim je boljše, če je zorjeno tudi 10-15 let, potem se bojo do 30 sekund se bo obdržala pena na vrhu. Kozarc dvignemo približno v višino naših oči, da dobimo sončno svetlobo, da vidimo, kakšen je odtenek. In seveda, da prepoznamo, a so večji, manjši mehurčki in kako ustrajno grejo na površino. Potem povohamo normalno v kozarcu, začutimo vse te kvasovke, ki so prinesle arome, brioša, jabolčnega kolača, maslenega kolača in veliko rumenega sadja, zrelo rumeno jabolko, hruška in citrusi. In na nosu malo limonine skorje, potem bomo probali, da vidimo, kaj bo še v ustih, kakšen bo okus. Ponovijo se ti krasni sadni okusi, citrusi, skorje limone, mar grejpfruta, ki ga prepoznamo tudi prijetni grenkobi, ko vino pogoltnemo v tem polkusu, ki je zelo dolg, zaokrožen in izbalansiran. Res enkraten užitek s penečim se vinom. In ne ga meti samo za aperitiv, ker danes je toliko različnih penin, svežih, srednje zorjenih ali pa res zorjenih, staranih, da se kompleten obrok lahko spremlja in vedno najdemo odlično kombinacijo z različnimi peninami in krožniki, ki smo jih postregli.